Evo, lep pozdrav. Ti si spet to, jaz mislil, da se tam znebil pa. Ja, tole sem pršel sosedo, te leta prodaja. Povej ti daj, ko... Nekaj smo pozobla. Nekaj smo pozobla, ko bi daj ti imel? Ja, ko si vredo zrihto. Ja? Vredo zrihto, boš pa dal gor. A ploščiča? Ja, a imam ploče? Boš dobiš polt. A ja, ja, to sna bomo, daj. Ploščica je pa še enkrat toliko uglašvaje. Ja. No, tak da bojo vedli, daj. Mogli smo še priti nazaj s proba, da ja vse v redu. Ja, ja, fajn. To če je najdrožji. Bo ti, daj, ne. A no, ma ti biti. Pol, ja. Dele, boš dal mer, ko ti bom jaz gor na lepo. Tu na obo. Tule malo brisa treba tudi. Tebe bejš, no. Tule malo. Všel ko stavlja rjuho. Si cela. Tule ne pojš, ali pa ne jaz, malo tule malo brisa. Čak, bom šel podrut perš, no. Jo. Tako, ti malo zmatera. No pa naj bo. Kaj češ? Takle, da boš pa mer dal, da ti jaz lepo naštelam. Če boš dal postavljen, jaz sem vse skupaj pošli. Saj vem, da si ti si zelo strok in jaz se te kar malo bojim. Da še imaš en knof več oziroma en diamantek več, se ti svet. Evo, da pa probaj, če je. Zašpilaj, daj. A na tato? Ja. A je razlika. Jo, je. On takle narejo, da se bo videlo. Da ploši se taj vleče naštimo. Ja, ja. Moš takle prit, nekaj vzjet pa letet. Ja. Mi smo davčna rozen. Aha. Če še malo to... Podružimo pa. Ja, pa še malo se sproba, pa v redu, rohl potegneš, šarf potegneš, a ne. To si 3 ure probal včeraj. Ja, vse danes ne bom dolgo dal, da tako na 4. Danes bo 4 ure. Danes je pa špila na ljubi, vidiš. Vse včeraj je na špilo. Vse se ti do včeraj, kaj dost ne ljubilo. To se pravi, imaš zdaj registrirano harmoniko. Zdaj še več proba, še kaj srkne, tako pravimo. Tako, tako. Pol ko greš, je ferti, pol te nema več reklamacije. Samo da len tango. Thank you.
Mušec. Kako je že naslov? Ima kar radi ljudi. Par komadov, što sem meni časih rekli, sem dolga lažda. Kurva, mi toliko ste bil časih. Ja, ja, ja. 7 let nazaj. Čop, ja, Krušec, ja. To je taka ljubezenska balada. Aha. Ne. Zram pa Milka čokolada. Ate. Ja. To so komade, viš tako, že so spolne une stare, une polke, ali pa? Nim spolne. Nisi. Tebi mogoš, imam... Malo se zasuč, da vidim jaz tam, kak se sveti, ja tak, tak. To? Ja, ja. Pa zvuk bom boljš čul. Ja, vidite. Se nekaj skriva, taj neka radiator. Ja, sej. Se reč, da mi ga čere, da nisi čraufal. Vse sem imel zravno. A si imel? Aha. Ja, ja tako je. Včeraj tudi ni bilo kaj dost, van z tebe. Tok si. Ja, tok sem, ja. Ja, evo, lepa čitabol nimam zram. Čitabol. Si cela čitabola. Note. Aha, po notah ti špilaš. Ja, vej. Kjer moduro pa boma? Da nam malo, pa ga tudi ne veš. Davno, ne. A dura? Slah ima podobno. Ti neko šmrl. Če pogled gor, rešam plošče. Ko je podobna slahva, sam so tri deli. A te. Kaj le boš čul? C. C ali F? C. Ne, C, B, čakaj, kot to je F, B. C, F, B, ja. C, F, F, C, popa C, popa B. Ko, C, C, F, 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 P, P, B. Ja, ti kaj te uči, nekaj, ja, vse, vse, ja. Maš kako svojo ti? Ja, sam. Muziko, muziko. To sam jaz poslušam. A si posnel kam? A si sam zašpilaš pa... Jemo sem pa, sem pozovil, ja. A si imel pa si pozovil.
Ni gor na, kak si rekel prej, da nimaš unih beležk, ne, not, kak si rekel nota prej. Ja, čitavle. Čitavle. To so zdaj stari formali, ja. Vsaj nekaj novih, moraš to znat. Ja, ja. Ja, od košmrla, ja, slišam gor, tato. Ja, čakaj še malo tato košmrla. Ne, to vse, ko snima, jo, vse tete ansamble, ja, tete mm-hmm. stori pa vse veš, zelo malo, zelo malo. Ti ne košmer. Ja, še vdate, a kjeru tako staro. Zlotar. Mm-hmm. Sveti smo že tak nekaj izčili. Vse smo samo eno, jih je več. Dvej smo. A dvej smo. A, ja, reko, a po staromu hoš hoke, tako ga hoda špilo moj. Ja, ne vem. A doma po staromu? Ko pa je svem? Ko na kak je ponovno? Ponovno, vse je tako ponovno, tako. A veš pa, to so pa bile puni trejeni. A, a, a. Je fotele pa drobivo. Ja, ja tako, tako. No, da, da. Zajebana, veš. Ja. Tako podobno, da je na tak način. Ja. A da, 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 ma nekaj, da imaš, saj zbobi tudi tudi, ko pojdi, tudi, tudi slako, veš, samo je sam drugo za špila, ne? Tako, se to je čar. A? Se to je čar. Viš, ko nimaš čitabl. Ja, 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 ja. Probaj še enkrat. Ja, zdaj, če bi pa pol prid. Ja, te pa je zdaj domov pa pol prid. Kdaj, ob dveh, ob štirih. Ob dveh imaš južno, a spiš. Nekaj sem najbolj študiral, ko imam polno opravke. Aha, si se pa, no, da pa daj, daj pozap opravke, pa probaj še enkrat, če všlo. Ja, to lahko nekaj zbriš, dol. Ne, sem se pa, uživo, ja, uživo, je. O, ega, ko hodi, ja, to sploh ni original, original, sredo ena muzika original, jedno se je tako namislilo, mi pa posnemamo, ne, 80%, tako... 79 imaš ti. Ja, sem tako, no, da sem baš na 81. A da, pa kar dal, če, če si rekel včeraj, da 79 pa tep, 100, te si že če 100% daj ti. Veš, ne? Našem, bojim te, da. Jaz kaj nam govoril, pa oproščo se za tehnične napačke. No, boš se oproščo, ja. Nač. No, še bo, bo, še ne, pa ne, ima. Ja. We'll be right back.
šla, ko nisi študiral na upravku. Ko, ne mislim, da dolgo hodite, a veš, sada ja, vidi, ja, to ja, ti kako vojim. Ja, ja. Se ne treba. Mi me cijeli već pališ nekako, sve sam uredni. Ja već. A da ti vafaj spije auto. A? A nisi čere s biciklo pršo? Ja, ja sam se sposobodo. A ja, pa še mogu u brabninu plaćati. Ja se tot auto sposobodim če treba, za kaj nujnjega, a ne? Aha. Ja. Pa da mogu se tot sposobodim če ga špilat. Ja, ja, se to je bilo nujno. Ja, veš, ja. Ja. Ja, ja. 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 Prosi pove muzikante, zjutraj je najslabši špila zjutraj. Aha. Ko se še toka, ne? Ja se nikoke, pa da je ura 9, da pa ja, še neči zjutraj. Potem da mi da vse kol, še vam kaj? Ja, vse je šlo ven iz arhiva. Jo, jo. Kam pa greš? Praznik nima. Aha. Daj, da vam se prihita hvalu. Zdaj, kaj vse štima. Vse tako ustalo, kaj pa če biti. Nič seš odalko da parmetval pa spotikal. Pa ne, ne, to pa ne. Ne. Če na potetmo bicikl imam, do, kje da sem fajkam dodatne kolesa. A ja, pomož ne maš. Jo, aha. Aha. Eno, malo tekle. Ne, res mi je všeč, kot jim daj lego. A ti je? Jo. Ja ne pomem na to. Ne bi bilo, samo meni eno nisto govorim. Ja, ja. Ja. Je boljško pa da si tih. Ja. Se ti ti pa drugi te naučajo odrekno poveja, da veš, pa vse za sebe obdržijo. Aha. Jaz kaj ne bom. Ja, ja. Ti mora dati ven, če te všeč. Zvrno. Ja. Že ma enkrat robijo pozdravljo Švico. Ja. Ja. Miš, da je že doma. Nač ne vemo, ko se najavlja. Na ohta, na cesto, pa tudi na avionu je največ hodič. A za letalo me je pršel? Ja, čo si gre dol, ta... Ne, da je bil z avtom. Ja. Tako moj starate pravi čo si. Moj starate, dva mate, aviacijo služil, davnega leta. Se stare avione smo imeli, rekel, pa to je kliko me letelo, kliko me. Rekel, pa to začel crkobat, repotovlo, mi gor s puškami, ki res. Je rekel, on hiter kliče, tiste radio, pa tiste vse sfukano, neko mi preklical na eno drugo, to res, starotar. Mi smo že tako počelo si dolta šli, proti koruzi, je rekel, gledamo. Poje pa hiter, nasproti pa leto, ne, v križim, drug avion, ja. Da ga on preklical pilot, pa že bi peje, ne, se veš, to je tako. Ja. Rek, starotar, imamo tako srečo, čist zravni, je rekel, da sem ne vzel en star fosn. Ja. Pa hiter sem nas ga aviona, ko je dolta, on se je, a ne, pa... Da ne. Ja, je rekel, fosem taj, on avion, zadnji saj smo spisli. Avion pa je šel on ta gošel. Veš, da s fosem so taj šli. Ja, še sem ga imel na tem avionu zmeri fosem, če se imaš kam skupaj. Rej. Ti si cel fosem, ja, ja. Ja, bolj hiter važeš, ko govoriš. Ja, ja. Až tak se to spolbuje. A tak? Ne tak. Ja. Tak se probuje, aha. Ja. Teda hvater, tudi žgal, sem pozval prvi štiklic. Za mej šočirje se da štit pozovim. Tem ben na vejdu. Ja. Thank you.
Za tebe bi pa kitaristi bogi bili. Ja se jamar, ali? A se jamar, ali čas? Ti kaj povem, sam so bili na deja, ne po uno, ali ja dve strune, kaj tevko, sve so na bed ni, sve so na bed ni, ja nema. Sam po dvejk še. Evo. To je takole, to. Takole, Marko. Hvala, lepa. No vidiš, to smo zdaj, še moram, tako malo, še moram. A še moram, Marko. Si najbolj zahtevna stranka do zdaj. Glih ni Amano, po je pa... Ko Amano? Ja. Ja. To se vodeta, veš zabavne. Aha. Monja, monja. Monja. To se pa koža, tako znam, ali? A se, to pleše, zdravim pa. Aj, prijatelji moji, a nje. Dobro. To je to. Ja. Sam prem. Da nam se nekaj dostal. Ja, kar ne. Ko še naj povem, druga ne. Ja, še škaj zreciteral. Ja, plaznih štima, vse štima. Vse raštima in uštima. Tudi če ne štima, plaznih uštima. Aha, tako. Plaznih štima, dej, kjer ima nar, prevošte si, a ne, ja. Tako je slavc. Jaz sem že dve tona krampirja predava šom pre malo znaža, za uslašovanje. Vse smo pil, piran, tota. Ti si tak znuar, če je daba ne. Krampirjo korpo verujemo, ja, za uglaševanje. Ja, ej, ne moj, ti kaj fukna Jurija. Ja, ko. Mene je dal na 10 let, in pa je. Ja, ko, ti daj, vse, ja. Daba ne, je to. Od začetka sem mislil, da je tako bolj. Kaj bo redno? Da pa jaz že v tem malo dvomim, da se bo jako... Što hodi šlo, ne? 5-4. Da pa ne, kot da ne bo šlo prdavč. Hai, čau! Adio.